Jaz sem Lu, puf, puf. Jaz sem Mo, puf. Jaz sem Bu, puf. Jaz sem Bo, Lu, Mo, Bu, Bo. Puf, puf. Pisana je druščina to. Mo, Bo, Bu in Lu se učijo o domačih živalih. Puf, puf, druščina je danes na kmetiji. Mo, Bo, Bu in Lu se razgledujejo naokrog. Na kmetiji je res zabavno. To sem jaz, Lu. To je moja najljubša žival, kokoš. Ali veste, kako se kokoš oglaša? Mo! Mo! Mo, ne bodi hecen, ne oglaša se tako. Ja, mislim, da se ne oglaša tako. Hej, to sem jaz, Mo! Seveda, da se ne oglaša tako. Kokoš se oglaša? Kokodak, kokodak. Tako je, kokoš se oglaša kokodak. Bravo! Ampak zdaj sem zmeden. Kdo se potem oglaša mu? Moja najljubša žival, krava. Krava se oglaša mu. Tako je, bravo. Krava se oglaša mu. Poznate še kakšno domačo žival? Jaz sem Bo, vem za eno. Me? Nikoli še nisem slišal za žival. Me, pridi sem. Ne imenuje se tako. Tako se oglaša. Aha, ja, seveda. Pomagajte mi, katera žival je to? Koza! Koza se oglaša Tako je, koza se oglaša me. Bravo! Zdaj sem jaz na vrsti. Če slučajno ne veste, jaz sem Bu. Moja najljubša žival je raca. Raca? Lepo. Kako se oglaša raca? Mislim, da vem. Raca se oglaša i-a. Ne. Zmotil sem se. Pomagajte mi. Kaj je? Zakaj kričite ga? Ste morda dojenčki? Res sem smotan. Raca se oglaša ga. Samo šalil sem se z vami. Ampak jaz vem, kdo se oglaša. A res, Lu? Kdo se tako oglaša? Uganite, evo, pokazala vam ga bom. Osel! Osel se oglaša Tako je, osel se oglaša i-a. Bravo, druščina! Ali morda veste, kako se oglaša ovca? To je lahko! Seveda, da to vemo! Ovca se oglaša Tako je, ovca se oglaša be. Bravo! Puf, druščina, mislim, da je čas za pesmico. Ja! Zora me prebudi, hitro na delo se mudi. Nov je dan, postorit moram se, da moja kmetija bo kot iz škatlice. Koška jajčka znesla bo in mleko daje krava. Toplo polnočka da, mar ni to lepo. Da vidimo, če sem si dobro zapomnil. Kokoš se oglaša kokodak? Tako je, kokoš se oglaša kokodak. In krava se oglaša mu? Ja! Tako je, krava se oglaša mu. In ovca se oglaša me? Seveda se šalim. Koza se oglaša me. In raca se oglaša kaj že? Raca se oglaša pozabil sem. Kako se oglaša raca?
Ija! Ne! Raca se oglaša Ga! Tako je, bravo! Raca se oglaša ga! Zdaj si bom zagotovo zapomnil. Puf, puf, druščina, danes je bilo res zabavno. Tudi nam! Zabavno! Strinjam se! Bilo je super! Torej, kokoš se oglaša kokodak, Ja, kokodak! krava mu, Mu! koza me, ja, me in raca gaga. Ja, gaga! Kmalu se spet vidimo, a do takrat adijo! Adijo! Pisana